Mi smo se za Kubis odločili leta 2008, da smo vklopljeni v mrežo slovenskih knjižnic, da lahko skačemo sem in tja in brskamo od povsod. Tako učim tudi zdaj otroke, da smo mi lahko v naši šolski knjižnici preko Kubisa in potem jim samo rečem, pa skočite še v drugo knjižnico tukaj v Kamnici, v splošno knjižnico ali skočite kam drugam in učenci to obvladajo in so veseli, ker počasi se učimo tega in mi začnemo nekje jih uvajati v Kubis v četrtem razredu osnovne šole, da se oni navadijo na avtorja, naslov in to, potem pa vsako leto nekaj dodamo, da oni potem, jaz verjamem, nekje do devetega razreda se usposobijo toliko, da so lahko samostojni pri brskanju po Kubisu. Dobili smo priročnike, priročniki so tudi na spletu, teda, kar sem odnesla seminarja, kar sem pozabila, ker se veliko krat to zgodi že po poti do doma, ne? Sem pa šla gledati potem vedno v priročnik. Priročnik je dobro napisan. Ko smo vnašali fond, sem najbolj potrebovala aplikacijo za povzemanje zapisov. Fino je, da jih mi nismo potrebovali vnašati ali kakorkoli, ker samo povzemanje teče zelo hitro. Res človek lahko z par koraki najde naslov in ga povzame in ga prenese v svojo knjižnico. To je za mene bilo takrat najbolj važno. Počnemo pa tako, da preprosto na maski najdemo, ne vem, določeno gradivo, ga prepoznamo in rečemo prenesi. V bistvu je to prenašanje zapisal iz neke druge baze v svojo bazo in je se to naredi za par kliki, ni tipkanja, tako kot smo čisto na začetku vnašali v KNJ4. Je velik zalogaj, je naporno, ampak človek je zadovoljen, ko je na koncu vse narejeno. Pa gradivo je enotno obdelano, to je važno. To je važno, ker vem, ko smo same vnašali, je vsaka mogoče katero reč po svoje naredila. Potem seveda izpisi, razno razni izpisi, to pa je zelo pomembno. Od inventarne knjige do transakcije posamezne enote ali do posameznega bravca, kaj si je izposojal, včasih so čist presenečeni, ko jim dokažem. Ko čez čas ugotovim, katera knjiga je recimo bila poškodovana in grem gledati transakcije posameznega gradiva in vidim, kdo je knjigo vse imel doma in se potem lahko s posamezniki pogovorim, kako in kaj s posameznim gradivom. To se mi zdi zelo važno. Izpisi so pač pomembni. Da jaz pridem do nekega problema in jaz pokličem. Jaz pokličem na izem, ker veliko krat se zgodi, da nimam časa jaz brskati. Idealno je, da ko jaz pokličem, da dobim takoj odgovor. To je za mene pravi servis. Do zdaj sem veliko krat naletela točno to, da sem poklicala, pa so rekli, pa lepo prijazno so me vodili od koraka do koraka. Včasih sem mislila, da imajo res veliko mero potrpežljivosti, ker nismo česa razumeli, ampak smo prišli od koraka do rešitve. Ne morem reči, da bi kdaj ostala brez odgovora. Ne morem reči. Veliko krat je bil odgovor takoj, včasih pa je pač bil pisni malo kasneje, ampak odgovor je bil vedno. To ne smem reči. Niti enkrat nisem ostala brez odgovora. To pa, kar se tiče učbeniškega sklada, se mi pa zdi zelo, zelo pomembno, ker je točno evidentirano, katera enota je pri katerem učencu natančno in veliko krat se zgodi, da ostane ena enota v razredu in pridejo, ta učbenik smo našli, ne vemo, čigav je. No, pa poglejmo, pa hitro najdemo, čigav je. To je ena reč, druga reč pa je, vse evidence so naenkrat narejene, a ne? Pri kom je izposojeno, koliko, za koliko smo kupili, finančni pregled, za koliko smo odpisali, koliko enot je še na polici, Pregled je za mene je ta pregled učbeniškega sklada v Kubisu dobrodošel, zelo, zelo dobro.